Baby petko! To. Obiskala sta nas Tara Milharčič in Miha Brajnik, zvezdi zelo lušnega filma z naslovom Gaj in svet. Tara, koliko si ti stara? Stara sem 14. 14 let si stara, pa že kar glavna vloga v celovečercu. Itak. Čestitke, Brajnik je že skor 50, pa mu to še ni rada. Pa nisem še tega naredila, nisem. Kaj si si kupila za prvi honorar? V bistvu se unga denarja sploh še nisem dotaknila. Šparam. Kaj, zakaj šparaš? A bi rada kam potovala? Ali bi... Ne, šparam za motor. Baby petko! To! A se ti zdi fair, da je Miha Brajnik dobil 800 evrov na snemalni dan? Ne vem, iz žirije mi sporočajo, da je prišlo do tehnične napake. Zgleda v računovodstvu, ena pomota. Kdo je od letos najbolj cool oseba v tvojem imeniku, v telefonu? Kaj lahko rečeš? Jaz imam pa cifro od... Jaz imam cifro od Sebastijana Kavace. Ja, ti je rekel, da Sebastijan, da ne smeš naprej dajati, ker imamo tukaj eno kandidatko. Jaz sem kar vam ide pasa zmenila. Se bomo zmenili, okej. Okej, zdaj me Brajnik malo grdo gleda, ker njega nismo nič vprašali. Maj meno vprašanje zate. Ja. A ti veš, kdo je lepa Afna? Osebno ne poznam, ampak neka influencerka mlada, ta... Tara mu pomagaš, kdo je lepa Afna? To je, ko ima kanal na YouTube in se ukvarja z... make-upom in takimi stvarmi. Noro. Noro. A ja, čakaš, da rečem? A ja, veš, kaj sem ti hotel povedati? Če nas rad poslušaš zjutraj Denis Audi Show, polajkaj še Facebook, pa polajkaj še Instagram. Polajkaj, kar lahko polajkaš, stari, sam polajkaj. Aj, bro, polajkaj pa poslušaj, stisen like.